dejstva so v resnici sistematično preverjanje informacij. Zdaj, mrsikdo bo rekel, a ni to glavna naloga novinarjev? Jasno, mislim, da skoraj da ni novinarja, ki tega ne bi počel, predvsem pa, da se tega ne bi zavedal. Delamo recimo dve vzporedni stvari. Eno je klasičen fact-check teh lažnih novic, dezinformacij, zavajanj in tako naprej. Eno pa je tudi razgaljanje dejstev na podlagi papirjev, dokumentov, preteklega dela, recimo, če govorimo za lokalne volitve. In mislim, da smo slaba vest za marsikaterega politika, političnega propagandista, in dobro sprejeti tudi v strokovni in zunanji javnosti. Zelo radi zavajajo, primerjajo neprimerljivo z neprimerljivim. Statistiko zelo radi navajajo, morda zato, ker želijo izpasti bolj učeno, ampak pogosto smo preverili in dokazali, da ne primerjajo in ne navajajo točnih podatkov. Dejstva so bila kar šokantna. Informacije ogromno želja, ogromno, veliko si želimo delati pravzaprav, tudi če bi bila recimo dejstva stalna platforma, stalen projekt, mislim, da nam ne bi dela nikoli zmanjkalo, vendarle pa smo samo trije v tej ekipi, jaz si pravim mala, velika ekipa. Z mano delata še Miha Plementaš, ki je sicer tudi urednik oddaje 24 ur, in novinarka, mlada študentka še, Špela Bezjak, ki se je tako izkazala pri prvem projektu, da je potem tudi ostala v redakciji in je zdaj novinarka oddaje 24 ur. Smo zelo usklajena ekipa, ne potrebujemo veliko debate in vsega tega, točno vemo, kaj kdo dela, kako dela. Mi smo zelo veseli te nagrade, sploh ker je stanovska organizacija prepoznala pomembnost dejstev, kjer je en glavni namen, da preverjamo dejstva, da razgaljamo tiste, ki načrtno širijo laži, in se mi zdi, da je to lahko tudi potem neka osnova za naprej, da bi morda še kdo drug sistematično se lotil tega, morda tudi, da bi se slovenski kolegi, mislim, da je nekaj odličnih novinarjev, ki bi lahko morda skupaj naredili kakšno platformo. To imajo recimo že kolegi, so imeli v Franciji pred lanskimi predsedniškimi volitvami znani cross-check, so se povezali različni mediji med sabo. In mislim, da bi lahko to bila tudi priložnost za nas novinarje. Morda v razmislek.